stoletja smo priča nastanku mnogih novih športov, med katere sodi tudi dirnik. Iz začetnega paradiranja po ulicah je nastal šport, ki je danes zelo popularen v ZDA, Japonski, Kanadi, Evropi, pred 10 leti pa se je začel razvijati tudi v Sloveniji. Dirnik šport je uradno priznan se strani ministrstva za šolstvo in šport in tako je slovenski prostor bogatejši za novo športno panogo. Tvernik izhaja iz angleške besede to twirling, ki pomeni vrtenje nečesa. V ZDA naj bi twirling prinesli Švicarji. Leti so na dolgi palici vrteli švicarsko pisano zastavo. Američani so to tehniko vrtenja prevzeli in izpopolnjevali. Twirling šport, kot ga danes poznamo, se začne razvijati v drugi polovici 20. stoletja, ko vrtenje in mete dopolnijo plesni, gimnastični in akrobatični liki. Palica pa dobi svojo pravo podobo twirling palice. Po definiciji je torej twirling šport preplet plesa, gimnastike in akrobatike v povezavi s twirling palico. Predvsem sprostitev in zabava. Da sem prišel s prijatelji, podelovanje mu kar mi je zelo všeč. Nekaj, v čemer sem boljša od drugih. Mislim, da ko enkrat začneš trenirati twirling, pa se resno posvetiš njemu, da postane zasvojljiv, da ne moreš nehati, če imaš to res rad, je del tvojega življenja. Ja, mi smo se odločili predvsem zaradi tega, ker je Zala imela malo težav z koordinacijo in se nam je zdelo, glede na to, da je za balet ni bila preveč navdušena, da bi to bilo to, ker je pač videla tudi pri svojih sošolkah, ki so bile tudi malo močnejše postave in tako, da bi to lahko bil šport. Punca je hodila na plesne vaje, srečala dekleta, ki so tekmovala v twirlingu in šport se je zazdel zanimiv. Odločitev ni bila težka. Želje otroka so prvotne in jih je treba uresničevati. V športu je veliko odrekanja, veliko požrtvovalnosti, ampak ko vidiš uspehe otrok, je vse zadoščeno. Moje punce so se za twirling odločile same. V Zrečah ni nekih možnosti za ukvarjanje z različnimi športi, zato smo pred 3 leti izbrali twirling. Jaz jih v njihovi odločitvi podpiram. Twirling se mi zdi tako zelo zanimiv šport. Otroci razvijajo neke določene gibalne spretnosti, družijo se sovrstniki, naučijo se nekega timskega dela, je pa tudi tako zelo zabaven šport. S twirling športom se lahko ukvarja vsakdo, ki se želi naučiti dela s palico. Klubi v svoje vrste običajno sprejmejo fante in dekleta starejše od 6 let. Spis povabim otroke od 1. razreda dalje, to se mi nekako zdi najbolj primerna starost. Potem pa jim seveda na prvem treningu jih najprej seznanim s tem, kako bojo treningi potekali in jih seznanim še z samim glavnim rekvizitom pri twirlingu, to je twirling palica. Drugače pa vsak trening začnem z najprej z ogrevanjem celega telesa, s tekom, potem z razgibavalnimi vajami za celo telo, da se raztegnejo mišice, da naj je prišlo do kakšnih poškodb, potem pa začnemo delati s palcem. Najprej na prvih treningih, ko dobim začetnike, začnem z horizontalnim vrtenjem, ki je nekako najbolj enostaven twirling element, to je to, v levi in desni roki. To se lahko vsak otrok nauči na enem treningu in pa jim pokažem tudi osnovne pozicije telesa. Kot trener začnem pisovati otroke k twirlingu od 6. leta starosti dalje do nekje do 6. razreda. Lahko se prijavijo tudi starejše, fantje in dekleta, vendar potem so že malo neresni in navadno pripeljajo do tega, da tisti ne vztrajajo dolgo. Pri začetnikah najprej spoznavamo palico, osnovne pozicije, potem pa začnemo počasi z osnovnim vrtenjem, vertikalno, horizontalno, potem lahke role, dalje pa potem tudi, ko znajo osnovne stvari, gremo že sestaviti kakšno koreografijo in potem se pripravljamo počasi že za državno prvenstvo. Na splošno treningi potekajo najprej z ogrevanjem telesa,
Potem, ko ogrejemo telo, gremo s segrevanjem za palico. Po segrevanju ponovimo osnovne elemente, vrtenje, naprej nazaj, vertikalno, horizontalno, palične mete, vse role, vse, kar pač otroci poznajo. Dalje gremo delati oziroma ponavljati kakšno koreografijo ali pa spoznavamo nove like oziroma zmeraj nadgrajujemo vse elemente. Tvirling je sestavljen iz treh tehnik palice, rol, kontakta in meto. Kontakt, iz angleščine v slovenščino prevod, bi lahko rekli, da zgolj kot kontakt, se pravi vse, kar je blizu telesa. Govorimo o vrtenju, osnovnem vrtenju, v levi in desni roki, v različne smeri, vodoravna in napična. Kontakt je sestavljen iz, tudi iz medprstnega vrtenja, iz slepih prijemov. Se pravi, vse, kar je blizu telesa, tudi lupi. Lup je, ko se palica drži na enem ali na drugem koncu. Ponavadi je kontakt tista sestavina tvirlinga, kjer pridobimo hitrost, kjer ustvarjamo določene atraktivnosti. In pa mislim, da je kontakt tisti del, katerega je največ v posamezni koreografiji. Najtežje pri kontaktu je povezovanje likov, zaradi tega, ker recimo pri solo programu se liki povezujejo oziroma navezujejo enega na drugim. In je za marsikatero učenko oziroma učenca to tudi malo težje za izpeljati, zaradi tega, ker to delajo določeni hitrosti in potem morajo to malo dlje časa tudi vaditi od vseh ostalih stvari. Drugi del so role. Rola že sama po sebi pomeni, da se palica ne nehno dotika telesa, da se rola po telesu. Poznamo različna imena, od fishtail ali ribjega repa, to je ravno ta rola. Ime je dobila zato, ker dejansko slika, ki jo ustvarja roka, je isto kot bi kot ustvarja riba poplava. Potem je to Fujimi rola, mogoče mislim, da najbolj posebna rola. Fujimi rola je dobila ime po punčki, ki jo je izumila, bila je 6-letna Japonka Aiko Fujimi. Role na vratu, role na komolcih, zapestih, se pravi vse, kar se rola po telesu. Od samih rol bo največ težav povzročalo nekaterim rola komolec zapestje, zapestje komolec, in sicer zato, ker je to sestavljena rola iz večjih elementov, oziroma iz te role in pa iz te role, in potem, ko treba to vse skupaj povezati, včasih nastane težave. Najtežja rola do zdaj se mi je zdela rola s štirimi komolci. Meni osebno je bilo najtežje naučiti Angel rolo, zato ker je sestavljena iz večjih segmentov in je treba iti točno po stopinjah, da otrokom razložiš vsak segment posebej, da ga potem združijo v skupno celoto. Najtežja stvar, mogoče ne krole, mogoče ravno zaradi tega, ker sem se najdlje z njimi ukvarjala, ker nisem skapirala, kak se pravno leti. Najtežja rola sem je del Fujime. Tretja sestavina tehnike palice je pa aerial ali v slovenščino prevedeno meti. Meti dosegajo višine od 2 metrov pa tudi do 15-20 metrov. Atraktivnost pri metih je čim več stvari narediti pod metom palice, se pravi od obratov, koles, premetov, salt, obratov na tleh, plesnih figur. Seveda pa najpomembnejši zaključek aerial je, da ko palica pride nazaj, da ostane v roki. Od metov se mi zdi najtežje pri začetnikih, da mi je bil najtežji palčni met, to je ta met. Recimo v primerjavi z horizontalnim metom, ker pri horizontalnem metu se palca samo spusti, to je pa treba razmišljati o večjih stvarih, da se palca najprej zavrti okrog prsta, potem da se naredi pravilni izmet in pa še pravilni prijem. Palčni spin. Pin je ružen. Lup od palca. Ko športniki osvojijo določeno znanje, se lahko udeležijo državnega prvenstva, ki ga organizira vsako leto Tvirling zveza v sodelovanju z enim od klubov konec meseca aprila. Ker je to edino tekmovanje, na katerem se lahko športniki primerjajo med sabo za nastope ter dogarajo. Kako potekajo priprave? Najprej izbor kadra, se pravi izbrati tiste, ki bi naj nastopili, bodi si v posamičnih kategorijah, v parih ali v skupinah. Po izboru kadra se najprej izbere glasba in sicer naj bo primerna starosti tekmovalcev oziroma tekmovalke od musicalov, filmskih glasb. Zelo malo je roka, popa in podobnih, ampak večinoma smo na filmskih glasbah, risankah in musicalih.
ko je glasba izbrana, se na osnovi glasbe začne sestavljati koreografija. Koreografija je sestavljena tako, da vsebuje in kontakt, role in mete. Ko je koreografija sestavljena, sledi tehnično izpopolnjevanje koreografije. To pomeni, da se začnejo treningi na določenih segmentih koreografije, tam, kjer je area, tam, kjer je kontakt, tam, kjer so role. V zadnjih mesecih, mogoče tudi dveh mesecih, pa vse skupaj pomeni zgolj preglasavanje in vseč čim manjše število pacov. In pa ko je državno prvenstvo, in pa tudi najboljše. Za nami je 13. državno prvenstvo, ki je potekalo od 24. do 26. aprila v Slovenski Bistrici. Udeležilo se ga je 18 klubov iz vse Slovenije. Letos je bil zaradi številnih prijav uveden tretji tekmovalni dan, kar je še ena potrditev, da je za ta šport še kako velik interes v slovenskem prostoru. V petek in soboto so potekale kvalifikacije v disciplini solo, solo par, freestyle, freestyle par. V nedeljo je najprej svečana otvoritev prvenstva s prihodom vseh klubov na plesno prizorišče. Po odigrani himni gostitelji prenese in razobesijo zastavo Tvirling zveze Slovenije. Otvoritvena ceremonija traja približno pol ure, nato se začnejo tekmovalni nastopi. Najprej so na vrsti posamezniki in pari, ki so se skozi petkove in sobotne kvalifikacije uvrstili v finale, tekmovanje pa se zaključi za nastopi skupin. Tekmovalnih kategorij je veliko. Ločijo se po disciplini, številu nastopajočih, starosti športnikov ter težavnosti izvedenih elementov. Glede na težavnost ločimo C, B in A kategorijo. Za C in B so predpisani obvezni liki, ki jih mora med nastopom športnik izvesti, v A kategoriji pa omejitve ni. Pri začetnikih, ki sodijo v C kategorijo, ločimo štiri starostne kategorije. Od 7 do 9 let mlajši junior, med 10 in 12 junior, med 13 in 17 starejši junior in nad 17 senior. Posamezniki in pari v vseh težavnostnih kategorijah lahko tekmujejo v dveh disciplinah solo in freestyle. Solo je tehnična disciplina, v kateri se ocenjuje samo pravilna tehnika palice in pozicija telesa. Glasba za soliste ni pomembna in služi zgolj za spremljavo, zato je za vse solo nastope enaka. Pri freestyle disciplini oziroma prostemu stilu pa je poleg tehnike pomemben še umetniški vtis oziroma čim boljša interpretacija zbrane glasbe. Freestyle nastopi so zato toliko bolj atraktivni, saj se v njih pojavijo tudi številni plesni gibi. Skupine pa nadalje ločimo glede na število članov. 5 do 9 tekmovalcev v skupini tvorijo tim, 10 in več pa grup. Tekmovanju sodijo mednarodni sodniki iz Francije, Belgije in Nizozemske. Ocenjevanje je javno, po koncu nastopa športniki počakajo na ocene sodnikov na ocenjevalnem odru. V nedeljo se v popoldanskih urah tekmovanje zaključi s ponovnim prihodom vseh nastopajočih na prizorišče in razglasitvijo rezultatov. Najboljši trije v vsaki kategoriji prejmejo medalje, skupine pa še pokale. Vsak nastopajoči ne glede na uvrstitev za sodelovanje prejme diplomo. Razglasi se 6 najboljših klubov, ki so za doseženimi rezultati dosegli največ točk ter ekipni državni prvak. To je klub z najvišjim številom točk, ki za obdobje enega leta prejme prehodni pokal. Pred uradnim zaključkom tekmovanja sledi še svečana predaja zastave in palice naslednjemu organizatorju državnega prvenstva. Državno prvenstvo je enkratna priložnost za športnike, da se družijo, spletajo nove prijateljske vezi in se naučijo kolegialnosti, kar je bistvo vsakega športa.